Ja, jaz popolnoma podpiram legalizacijo in tudi medicinske in rekreacijske namene. Treba kreditke, živeti, treba zdravce. Konoplja je zelo koristna rastlina in za gradbeni material, za tekstil, skratka, veliko dosti enih stvari. In se mi zdi, da bi znalo koristiti in državi in vsem, ki jo uporabljajo in ja, se mi zdi smiselno podpreti. Mislim, da jaz nek strokovnjak, da bi vedel, kaj je točno bila najboljša rešitev. Definitivno pa mislim, da si ne zasluži nekdo, ki kjerokoli rastlino kadi, da bi se to prišel za par. Bi bilo na nek način bolj, če bi jo postopoma, no, da bi se najprej za industrijsko rabo pa za medicinsko uporabo, pač bi šlo tudi verjetno lažje, oziroma manj vnos vsem nasprotnikom, ne? Drugač pa načeloma jaz ne vidim sploh ovir za popolno odpravo teh vseh omejitev in tak naprej, glede na to, da je to v bistvu ena najmanj škodljivih drog, ki jih poznamo na svetu, ne? 112 v Hagu, kjer so na predlog ZDA in Italije razpravljali tudi o kanabisu. Rezultat je bila leta 1925 podpisana Ženevska konvencija, ki je z omejitvijo izvoza predstavila globalen nadzor nad trgovanjem s kokainom, opijati in kanabisom. Med leti 1914 in 1930 so prve zvezdne države sprejele zakon, ki so sprva regulirali medicinsko uporabo, kasneje pa tudi rekreativno. Ja, vsi imamo endokanabinoidni sistem in ja, konoplja je dosti boljši kot kakšne tebe tablete, karkoli. Obstaja vse več ljudi, ki trdijo, da jim v borbi z raznoraznimi boleznimi konoplja pomaga in se mi zdi, da pač tem ljudem treba prisluhniti in zakaj ne tudi verjeti, če se konec konca sam spopadaš s kako boleznjo, če vidiš, da ti stvar pomaga, absolutno se mi zdi vredno pač razmisliti. Vsej razmisliti, se še nismo tam, da bi karkoli legalizirali, da sprejeli. Konoplja v Sloveniji je realno z 200 tisoč ljudi je v Sloveniji v lanskem letu poskusilo marihuano in naše stališče je tako, da je treba predvsem zaščititi uporabnika. Po našem mnenju se to naredi z legalizacijo, namreč uporabniki ne bojo več družbeno stigmatizirani, zaradi tega ne bojo več obravnavali kot kriminalci. Po drugi strani se vzpostavi nadzor nad ponudbo, kjer ne bo več treba uporabnikom kupovati konople oziroma pač marihuane pri dilerjih, vedno ponudijo še kaj tršega, zdravno se tudi odpravijo, da je marihuana gateway drug, ampak bi to potekalo v nekih nadzorovanih okoliščinah z specialisti, ki bojo lahko uporabnikom, ki pridejo specializirano trgovino, bi tudi svetovali, kako varno uporabljati. Namreč pri konoplji je predvsem problem zloraba, ne pa toliko samo uporaba.